Dobovo so tudi letos, že 21. leto zapovrstjo, obiskale številne karnevalske skupine. Karnevala se je udeležilo približno 50 domačih in tujih skupin, tako etnografskih kot karnevalskih, znotraj katerih se je skrivalo več kot 1000 zamaskiranih navdušencev pusta. Ponosni smo tudi na hedinske korante, ki so že 21. leto pri nas, nas smo največji najlep prijatelji, pa skupina iz Ilirske Bistrice, pa iz Šoštenja, pa iz Mozirja, pa iz Ptuja, pa iz okolice Ptuja. Seveda zelo smo veseli princa ptujskega karnevala z princezo in z svojo gardo iz Ptuja. Iz Reke so tudi letos, že tretje leto, seveda so letos v eni drugi obleki, pa seveda domače skupine, kosci, prutarji, te domače Lučka žlahta, mažoretke, godba. Že tretje leto zapored je sodelovala tudi Dobovska osnovna šola. Fašjan, ki je s številnimi pisanimi skupinami, tako tudi v letošnjem letu poskrbel, da se je pust dostojno poslovil. Fašjan pa ima tudi tradicijo, da že na pustni petek prevzame oblast v občini Brežice ter jo na karnevalu tudi vrne. Zato je ob tej priložnosti Fašjankova županja Kristina svoj mandat vrnila brežiškemu županu Ivanu Molanu. Očitno bo treba od ponedeljka nazaj začeti z resnim delom. Konec koncem čaka nas veliko tega, moramo sprijeti proračun in še marsikaj, tako da ta teden nam je pa prišel prav, da smo se malo oddahnili. Za dobovskim Fašjankom je pester teden, petkovemu prevzemu oblasti je sledila še vrsta dogodkov in aktivnosti. Najbolj smo poveseli, da je tako lepo vreme, da nas to posluži, ker v karnevalskih oblekah maske, ko pade dež, ko pade slabo vreme, polje zelo nerodno in ko pa lepo je, pa pač lepo in smo vsi veseli. To je že kar precej tradicija, jaz moram reči, da ta karneval je res postal en bolj prepoznavni, še posebej prav zaradi tega, kajti je zadnji v Sloveniji in je na nek način to zaključek vseh slovenskih karnevalov, tako da vsako leto prihaja kar precej skupin, tudi letos jih je nekje čez 50 in jaz mislim, da je to res poznal en bolj prepoznavnih karnevalov v Sloveniji. Fašjankovi pustni običaji in etnografske maske kostca in prutarja so trenutno sicer v postopku vpisal v register nesnovne kulturne dediščine. Ja, lani smo začeli ta postopek, sedaj je pa je že kar daleč tudi etnografinja Adela Pukl iz Etnografskega muzeja Slovenije. Je bila letos na celodnevnem obisku pri nas in je začela z kostci, z orači, nadaljevala je z pustno svatbo. Obiskala je tudi v Brežicah mestno hišo, kjer se je tudi naš pust promoviral. Pri županu je bila s kohci, zatem pa na Veliki Brež obiskala brške pruterje, vse se zabeležila, poslikala, tako da z naslednjim tednom nadaljujemo dalje. Težava je v pomankanju zgodovinskih virov, saj ni prav veliko starih zapisov. Naši stari starši še vedo povedati zgodovine, kako je to nastajalo, kako je to bilo, ampak kjer je taka mala vas, se vete, večjih mestih so drugače to arhivirani. Probali smo poiskati tudi v cerkvenih arhivih, ampak smo pologotovili in so nam povedali, da cerkve niso podpirali takrat postovanja, ker je to bilo pač preveč pogansko, tako da tistih arhivih ni nič, ne? Drugo je pa bolj slabo. Imamo stare slike pa to, tako da upajmo, da nam bo uspelo in da bo to ostalo za manjce. Sicer pa pričakujejo, da bo postopek upisa v register nesnovne kulturne dediščine zaključen še letos.